Vegan Beaches, prizor 1, kader 4, prvič. Ja, človek mora jesti, no, okej. Okay. Tako ena banana na prostem. Kdaj kuhaš, Maja? Kraš. Ta pa ni narezan. Kako? Like oh my god, so young. To mene ekstremno. If you want it, don't you? Pica še ni, ampak smo pa že, tisto torta se še dela, no. Okay. Pa se si sesto ti! Oh my god! Oh my god! Oh my god! Ceni od 1 do 10. Normalno. Ne vem, jaz bi rekel kar 8. 7. 7. Okej. Dobre. Jaz smo pojedli pico. Jaz imam ful rad slano, tako da mene to sem. Ta omaka je hladna. Veš kao po vroče pico hladna omaka. Mua. Zdaj bom vse vam pojedil. 6 za guacamole. Glej. Jaz bi rekel 8. Ne presjeda je po enako dobra. Omamo, a to... A je banana not? Ja. A banana ne, a rašido neki. Zato smo pošvalicima in dobro energije. Ono bolj ne. Ne maram banan. Zato je šokoladec. Tako da jaz znam 8 pa 3 četvrto 10. Okej. Torej, kakšno je vaše mnenje o veganskih hrani? A to je vegansko. Ne, v veganskih sladicah se čud, da so veganski. Ja. A se hecaš, ej, imaš se vrstom ampak se pogledajte, tako bi še kaj jedli, še kdaj drugi če jedli to. Pica je zelo dobra. Čips. Čips seveda bom jedla. Ja. Mislim, kar se mene tiče, bi jedla to lahko vsak dan. Od 1 do 10. Jaz bi tako rekla 6-7. Ja, 6 bo. Jaz bi dal 8 oceno. Dobre. Ja, meni je bolj 8. Meni tudi 8. Ker je tako sveže. Ja, jaz isto pravim, 8. 8. Kakšnih hrani bi se bili tako pa malo težji odpovedati, ne? Če bi imela kaj tukaj rada, sem tako, če bi to lahko jedla kot. Vegetarijanec bi še bil, ker se mi zdi, tudi vsem, večino dni v tednu jem, ne jem mesa, ampak ne bi se pa kuhanje. Vse vegansko pomeni, da ni kuhano. Ne. 9,5. 10, če bi bila topla. Jaz pa 9. Okay. Aj, dober. To boste vi prosili. Jaz sem neutralna. Wow. 7, ker nisem največja fanica, kvak. Okay. Jaz bom dala 7 od 10, sam zaradi teksture. Okay. 8,5, meni je ful dober. Okay. Jaz pa 9. Večina moje prehrane je vegetarijanske oziroma veganske, tako da to mi ni pač nekaj neznanga in je tudi super stvar, ki bi jo pač vsi mogli vsaj malo prakticirati. Ne 100%, ampak vsaj malo.